Kaj naj vam rečem? En dober juter iz Turčije, prijatelčki. Zdaj pa na zajtrk, pa se slišimo pol. Danes se nam boste bogatajkam spet pridružili v novem vlogu, ampak stokrat nekmu Lidl holom, a kako naj temu rečemo, namreč jaz sem nabrala cel ruzak, tudi ta ruzak je z Lidla, stvari z Lidla, ki nam na dopustu v dnevu pridejo prav. Tako da sprehodite se z nami čez čudovit družinski dan v Turčiji in pa uporabo teh izdelkov. Let's go! Kdo je rekel, da je septembra že konc poletja? By the way, en tip, ki vam ga dam, če imate otroke, tudi za sebe vedno vzemite kids kremo, ker pač te so res najboljše v Lidlu presežen. Pa še ugodne so zelo. Pa še učinkovite so zelo. A ja, pa še to jaz meri vzamem 50, tudi če imajo eni tako, pa se ni moče sonce, vzem 30. Vzamem 50, pa sem raj safe. A ja, pa še ena stvar, ki ne vem, če ste vedeli, ampak v Lidlu imajo tudi tele. Lupi Luka je vrhunska firma za otroške stvari. Pleničke za vodo, ki veste, da jih vsi pleničari potrebujejo. The stuff I buy in Lidl are for me. Vezi to, Hana. Najlažja stvar, ki jo lahko vzamete, kamorkoli greste na dopust, ker ne vem, če obstaja otrok, ki to nima rad. Aj dobro to, Hana, ne? Še en fun fact, ki ga mogoče ne veste, je to, da imajo v Lidlu knjige, kot je recimo tale, hvala gospod Dior, ki je, jaz jo kar požiram, za tako nič narja. You're welcome. Aj, čau. Kot se seveda spodobi, smo se kot ta prave turistke zdaj odpravile v Alanjo, kjer gremo na ta pravi turški bazar, ne? Evo, zdaj smo še na znanih turških bazarjih, jaz sicer v svojemu Lidl mrču ne vejo, kaj je najboljše obleke, kljub temu, da imajo tle bolje od originala, pravijo vse žive firme. To, da se gremo sprehodati in to je to, z otrokom težko snemam na teli bazarji, ga je treba čuvati, tako da se vidimo pol. Aj, čau. Evo, mi gremo zdajle iz bazarja nazaj domov, kot vidite, sončni zahod je zunaj. Mi smo utrujeni, na večerjo in pol spat. Evo, to je to od nas, jaz sem tako crkena, da nikoli več v Turčijo vranem. Ne, nikoli več v Turčijo z mano, ker... Tabo, ja. Imamo veliko, veliko stvari. V Turčiji smo res uživali in hvala Lidl, ker imaš toliko stvari, da lahko pridemo čez celo Turčijo s pomočjo tebe. In ja, tako da to. Se vidimo naslednji mesec, se gledamo, ne? Napišite v komentar, kam ne gremo naslednjič, da imam izgovor, da jo pelem nekam. Uj, ja, to bi bilo fajn. To je to. Bali, Maldivi? To je to. Aj, čau. Preč, lahko noč. Lahko noč. Lahko noč.